Na audienco s papežem Frančiškom so 14. prišli člani italijanskega katoliškega združenja učiteljev in vzgojiteljev. V avli Pavla VI. Se jih je zbralo približno 2000 in prisluhnilo besedam svetega očeta, ki jih je spodbudil, naj so pričevalci življenja in upanja. Poučevanje je opisal kot zelo lepo delo, ki pa pomeni tudi veliko odgovornost. Je resna obveznost, ki jo lahko prevzame samo posrednik z zrelo in uravnoteženo osebnostjo. Papež je spomnil na 2 Jezusovi zapovedi, s katerimi lahko strnemo vso postavo in preroke: ljubi Gospoda Boga in ljubi svojega bližnjega. Za učitelja so bližnji njegovi učenci, z njimi preživlja svoje dni, oni pa od njega pričakujejo vodstvo, usmeritev, odgovor, a predvsem dobra vprašanja. Prva drža učitelja in vzgojitelja je ljubezen. Če ljubite samo tiste, ki se učijo, ki so lepo vzgojeni, kakšno zasluženje imate? Med takšnimi učenci je vsakemu učitelju lepo. Vas pa prosim, da bolj ljubite najtežavnejše učence, tiste, ki se nočejo učiti, ki se nahajajo v težavnih situacijah, so prizadeti in tujci. Ti so danes velik izziv za šole. Papež je zbranim še dejal, da mora vsak učitelj poleg vsebin nekega predmeta poučevati tudi v življenjskih vrednotah in življenjskih navadah. Da bi se naučili vsebin, je dovolj računalnik, a da bi razumeli, kako se ljubi, katere so vrednote in navade, ki ustvarjajo ubranost družbe, je potreben dober učitelj. Papež je izpostavil še pomen odprtosti za prihodnost, saj je novim, mladim generacijam vedno treba posredovati dediščino znanja in vrednot.